Kristjani danes obhajajo njegov god in krstni dan. Lojze Grozde se je namreč rodil 27. maja 1923 v Zgornjih Vodalah pri Tržišču na Dolenjskem. Zaradi svojega verskega prepričanja pa je umrl nasilne smrti v začetku leta 1943. Ta obletnica je gotovo zelo pomembna. Govori nam, da so mučenci tisti pričevalci vere, za katero je treba, če hočemo ohranjati, tudi kaj žrtvovati, se za njo boriti. Alojzij Grozde je bil pred 3 leti na evharističnem kongresu v Celju razglašen za blaženega, pred 2 letoma pa so njegove posmrtne ostanke prenesli v stransko kapelo Marijine cerkve na Zaplazu. Alojzij Grozde je sin naše dolenjske zemlje, je sin te naše, bi rekel, dolenjske in tipični predstavnik preprostega slovenskega ljudstva.